Dajte mi pošteno, ampak res pošteno, napisati v komentar, ali ste srečni, če ste zadovoljni s svojim življenjem. Dajte res, ampak dajte, bodite res pošteni. Lejte tale video, mislim, da bo zelo zanimiv. Naslov je: Kako si narediti življenje lepo. Tole snemam zato, ker sem imel 2 dni nazaj na TikToku live, se pravi v živo, in smo imeli to temo, in se je zelo super razvila, in sem full pohval dobil, tako da sem rekel, moram to še za YouTube posnet, ker namreč na TikToku ni arhiva in se tist ne da pogledati. Tako da, lejte. Če si želite narediti svoje življenje lepše, poslušajte ta video do konca. Tudi če je že vaše življenje lepo. Jaz sem prepričan, da od mnogih na svetu vam bo vse en prav prišel. Zakaj bi zdaj jaz bil nekdo, ki bi vas bi lahko učil, kako si narediti življenje lepo? Ja, zato, ker se že cel življenje trudim, da si to naredim, pa mi je to šele pred parem letom uspelo. Tako da jaz šele ene dobre 3 leta se imam res super na tem svetu. Prej je bilo pa vse skupaj žalost. Ampak sem se skozi boril, da do tega pridem. Ampak zdaj mi je uspelo. Ne rečem, da se ne da zadeve zboljšati. Jaz bi svojo srečo, svoje življenje, če bi ocenjeval od 1 do 10, ocenil z neko osmico. Imam je še veliko možnosti za izboljšavo. Ampak bi se pa upal trditi, da sem pa bolj srečen kot vsaj 90% Slovencev. Pa ne vzamte to, da se hvalim ali pa da se lažem. Dosti ljudi se laže o svoji sreči. Glejte, to sem že 100-krat videl. Jaz, če komu nočem lagati, nočem pa lagati sam sebi. Jaz, če sem v K, povem, da sem v K. Tako da, glejte. Gremo kar na to temo, na koncu pa napišite komentar, kakšno se vam je zdelo. Lahko mi tudi zastavite kakšno vprašanje, bom z veseljem odgovoril. Glejte zdaj, kar se tiče lepega življenja, kaj komu pomeni, odvisno od starosti. Na TikToku so bili mlajši gledalci in sem bolj začel z mladim, ne. Zdaj, jaz, ko sem bil mlad, sem imel največ težav. Sem bil najmanj srečen. Ma ne, da nisem bil srečen. Bil sem cel cajt nesrečen, skozi neke ljubezenske težave, šola mi ni šla, vse je bilo narobe. Zdaj, če bi se še enkrat vrnil, ne, prvo, kar bi naredil to, da bi se učil v šoli. Tako da, če hodiš v šolo, rečemo srednjo šolo, pa da ti ne gre, lej se, jaz vem, da ti to starši skozi govorijo, da se uči, pa vem, da nočeš to še od mene slišati, ampak uči se. Lej, veš, koliko se slabš počutiš zato, ker skozi razmišljaš o teh tvojih slabih ocenah, pa te je strah, da ne bojo starši zvedeli, pa kaj bojo rekli, pa um, pa tret. Jaz sem tomu take travme, da ne morem povedati. Pa tudi, lejte, če hočete, da bo kaj od vas v življenju, se morate učiti. Lejte, jaz zmerem, bom rekel, ta svoj sranje, sem ga blažil tako, da sem nekaj počel. Že kot otrok, aj srednješolec, rečemo, sem se ukvarjal z računalništvom. Pa mi je bil to en hobi. Sem mislil, sem ta glaven frajer, ki se z računalništvom ukvarjam.
Pa je to super, da sem tako mislil, čeprav ni bilo res. Potem sem začel karate trenirati. Sem tudi mislil, da sem čista glava. Ampak karate je bil dober, zato ker ti samozavest dvigne. Sem se tudi kjekdaj stepil, pa sem zmagal. Uf, kaj je bil to dober občutek. Vsi so vedeli, da sem pa neki jak. Malo primitivno sem tako je bilo, ne? Lejte, danes, ne, v današnjem času, imaš pa še mnogo drugih stvari, lahko počneš, kot je bilo v mojih časih. Lahko si neki športnik, lahko si bloger, influencer, popotnik, fotograf. In če nekaj delaš, pa če malo napreduješ, se dobro počutiš. Zdaj tudi. Ne, priznajmo si, da denar je na tem svetu tudi zelo pomemben. In zdaj, če imaš malo več denarja, si malo bolj frajer, kakšno punco boš lažje dobil. Pa tudi bolj samozavestno se boš počutil. Tako da probi pride do kašnega denarja. Tu, če si mlad, se da. Lejte, jaz sem lansko leto poleti spoznal enega fanta, še osnovno šolo hod. Kontaktiral me je, ker sem bil na Krku, če greva skup pogledat en zapuščen hotel. Pa sem rekel, ajde, pejva. Sem rekel, sam je pogoj, da ker te bom jaz pobral, da vidim tvoje starše, da vejo, da si šel z menoj, pa tako naprej, da ne slučajno kaj narobe bilo. Ne? No, in s tem fantom so pošli iz hotel pogledat, ampak ne morete verjeti. Pop ima biznis, da zasluži 1500 evrov na mesec. In da mu tacga sina ubi bil ponosen. Eni so ponosni na svoje otroke, pa nimajo razloga. Nočem biti žleht, lejte, ampak lejte, realno je potreba pogledati. Eni so pa neverjetni, ne. No in s tem fantom sem potem tudi sošla še na en izlet, sošla v Kumrovc. Če si pogledate tle na YouTubeu videe, malo nazaj boste videli, šla sva pogledat to na zapuščeno komunistično šolo. Bo pa še šla mava isto ljubezen, to so zapuščeni objekti, tako da bo šla pa tudi še parih pogledat. Simpatičen fant, ki sto mater. Tako da jaz bi bil ponosen, če bi mu tacga sina. Res bi bil ponosen. Poglejte, vlagajte v prijatelje. Glejte, kdo prav? Mene noben ne mara. Pa se smil človek sam sebi. Če te noben ne mara, si sam kriv. Či sam. Lejte, jaz sem bil malokrat povabljen na kakšen rojsten dan od koga, res priznam. Ampak jaz sem hiter pogruntal, zakaj je to. In nobenega, ki me ni na rojsten dan krivi povabil, nisem nači je zananga. Lejte, jaz sem v 25 letih naredil enkrat praznovanje rojstnega dneva. In ja, seveda, zakaj me bo zdaj drugi na rojsten dan povabljal, če jaz ne organiziram to? Aj, dober, res je tudi to, da če grem nekomu na rojsten dan, običajno za več darilo prinesem, kokr pojem pa spijem tam, ne? Ampak to ni dober razlog, ne? Tako da za prijatelje moš tudi nekaj narediti. Ampak bi pa pri tem prijateljstvu še nekaj dodal. Dostikrat se zgodi, da te prijatelji tudi razočarajo. Tako, da boste pripravljeni, da vas lahko najboljši prijatelj razočara. In ne biti nič razočaran. Mene, če en človek razočara, nisem nič razočaran ali pa jezen. Se rečem, hvala Bogu. Hvala Bogu, da mi je to naredil, da vidim, kakšen človek je, škoda, ki mi ni že 2 let prej, da bi 2 let prej vedel.
kako izgledam na to. Tako da jaz sem vesel, da se znobim hinavskih ljudi. Lejte, jaz imam kar dober nos za ljudi, tako jih znam oceniti. En moj prijatelj jih ni nikoli znal, ne. Pa samo jaz govoril, sem rekel, pa kva se s tem družiš, a ga ne vidiš, da te izkorišča, pa tako naprej. In on tega ni videl. Pol, 2 let kasnej, mi pa rekel, juh, sem pogruntal, un zajeba, un tak, treče, trce. In ko sem ti že pred 2 letom rekel. In lejte, jaz, če pogledam sebe, ko sem bil mlad, ne, samo teh prijatelj kukrčeš. Ampak lejte, za enega res vem, da mi prvoščil vse najboljši. Drugi so mi bili bolj navoščljivi, ki pa prvoščili. Kar tudi zastopim, ker sem se malo preveč preseraval, pa tako naprej, pa sem bili malo navoščljivi, pač moji starši so bili relativno bogati in sem se malo preseraval, malo več punc samo kot drugi in je tu bilo tako. En prijatelj me je pred kratkem, bil sem na enem sestanku in on me 3krat zaporedoma kliče. Sem se, pa kam me 3krat zaporedoma kličeš, malo živčen ratam, jaz človeka nikoli 2krat ne kličem, jaz ga pokličem 1krat, bo že nazaj poklical. Kaj čem ga zdaj 3krat, 1krat za drugim klicati? Razen brata sem tu klical, ki me je tam ena soseda sporočila, da mu zbajte voda teče, vende je mogla neka vodovodna cev početi, v takem primeru pol. Pokličeš 3krat za poredom ali pa 2krat. No in pol jaz tega kolega nazaj kličem in me mu zapovedati neko informacijo, zaradi katere bi jaz lahko dober zaslužil, pa mu delo se je. No in lejte, tako vidite človeka, a vam prvošč nekaj dober ali ne. Če vam prvošč, ali vam je navoščljiv? A bo vesel, če ste vi 1 milijon evrov zaslužili, ali vam bo navoščljiv? Verjemite mi, da večina vam bojo navoščljivi. Sej mogoče sem bil tudi jaz včasih tak. Najbrž, da sem bil. Ne najbrž, sigurno. Ampak zdaj to gledam drugače. Če bi en moj znanc dobil 1 milijon evrov na loteriji ali pa kjerkoli druge, jaz bi bil vesel. Zato, ker verjetno bi šel kakšne nove projekte, bi rabil spletno stran, pa bi mene najel, da bi mu jo naredil, pa digitalni marketing, pa to. Tako da jaz tako gledam. Zdaj, nisem včasih. In hvala Bogu, da imam okoli sebe uspešne ljudi. Pravijo, da če si v taki družbi, kjer si ti najjači, se pravi najbogatejši, najbolj uspešnejši in tako naprej, da nisi v ta pravi družbi. Ker se v teh nimaš kaj naučiti, samo ti lahko druge naučiš. In tudi, kar se moje sreče tiče, ne, jaz celo vidim, da nekateri nekomu slabo prvoščijo in uživajo v tem. Ampak lejte, jaz sem to razčistil pri sebi po glavu. Moja osebna sreča nima čist nobene veze, če gre nekomu dobro ali pa slabo. Kvečer je moja osebna sreča lahko večja, če gre ljudem okoli mene dobro. Za svojo srečo sem pa čist je sam odgovoren. In če nisem srečen, sem kriv samo jaz, pa noben drug. Lejte, zdaj, a ste mladi, a ste stari, nima veze. Ampak rečemo, lejte, da ste nesrečni v življenju. Rečemo, da ste samski, tako kot jaz. Pa je malo dolg čas, pa ni prijatelj, pa ni un. Ali pa tudi, da si mlad, pa da se počutiš nekoristnega, da so drugi bolj uspešni in tako naprej. Lejte, nekaj lahko narediš. Lejte, tlele sem si pripravil, da vam pokažem tole knjigo.
To sem jim tudi pokazal tam v živo na TikToku. To knjigo je napisal Tomaž Humar mlajši. Kakor veste, njegov oče, svetovno znani alpinist, žal ga je zelo malo dobil, zgubil, še otrok je bil. In fant, ma najbrž malo po očetu, je razmišljal, kaj če narediti, da bo neki prvi na svetu. In je pogruntal, da če bi prekolesaril svet, da bi bil najmlajši, ki je prekolesaril svet. In se tega, ne vem, 18 let star ali koliko je bil, se ne spomnim, čez loto tega podviga. In na osnovi tega napisal to knjigo. In preberte to knjigo. Veste, koliko se lahko naučite iz nje? Veste, kakšna motivacija vam je to lahko? Jaz sem star 51 let. Podjetnik že več kot 30 let. Pa sem se veliko tega le, bom rekel, na rekovajih smrkavca naučil. Veliko. Tudi še vi razmišljate, nekaj takega naredite. Milijon stvari se mogoče ni treba take ekstremne stvari je, ampak milijon stvari je nekaj, da delaš. Moraš biti tudi malo nor. To Tomaš je malo nor. Če te knjigo prebrali, boste videli, da je. Pa pozitivno nor. Vsaka mu čast. No, še en moj nasvet. Napišite knjigo. Lejte, ko boste vi knjigo napisali, boste prec več uredni. Boljšo službo boste dobili. Ljudje vas bojo bolj spoštovali. Deževale bojo pohvale z vseh strani. Lejte, jaz sem napisal eno knjigo svojo. Sicer to je strokovna knjiga o Googlu, kako spletno stranjo pridati visok na Googlu. Kar dobro sem z njo zaslužil. Ene 700 so mu jih prodali. Rečemo, sem jih zdaj računal nekaj, 41 evrov je, malo smo zmeraj popusta dali, neki tisku šta, neki reklama, ampak 20 evrov mi je pri enju stalo. 700 prodanih, to je 14 tisoč evrov. Zelo dober plačan moj del. Ampak veste kaj? Jaz sem s to knjigo zaslužil 100 tisoč evrov. Zato, ker odkar sem to knjigo napisal, moje podjetje dobi veliko več strank in delamo za višjo ceno, kot smo prej, zato ker me ljudje bolj cenijo, ko sem knjigo napisal. In zapomnite se nekaj, ko ti knjigo napišeš, si bolj cenjen. Pa tudi v končni fazi, jaz sem sicer prepričan, da je to zelo dobra knjiga, tudi zelo sem dobil veliko pohval in sem ponosen na to, ampak tudi če je bila tole za en drek knjiga. Lejte, tudi to ima 300 strani, lejte, to je samo besedilo, nič drugega. Če bi bilo to sranje od knjige, nič pametnega. Ljudje bi me imeli za knjigo je napisal. Tako da dajte razmisliti, če lahko vi kaj knjigo napišete. No, jaz mislim, da ima vsak človek saj za tri knjige zgodb. Jaz zdaj pišem knjigo, katere naslov bo Vse se da, če se hoče. Začetek knjige sem na blog napisal. Tako da imam tu že ne 15 strani, pa še posebej malo pisal, tako imam že ne 40 strani napisane. No, se tu ni veliko, tu se moram vse pa pisati. To računam, da bo 500 strani debela knjiga. Tle bo moj življenje not opisan, za katerega sem prepričan, da se z njega lahko veliko naučite. Samo preberite ta začetek knjige na mojem blogu, bom dal link v opisu tega videa, pa si poglejte. Preberite si, pa me tudi mnenje zanima. Dve zgodbe sem noter dal, s katerim vas želim prepričati, da se čisto se da, če se hoče. Tako na poslovnem, kot na zasebnem področju. Dva vrhunska primera sem dal, kako je to meni uspelo stvari, ki so se zdele nemogoče. In niso nič zmišljene, nič napihnjene, točno tako, kot je bilo res.
Pol ena stvar, ki ne smete delati. Ne družite se z jamrači, taki, ki samo jamrajo. Kot je pol še vi začeli. Slišiš, kje grem, kam v kašen lokal, pa se usedejo, dve ure sedijo, pa samo jamrajo. A ne bi bilo boljše, ki bi se pogovarjali neke lepe stvari, kaj v poslu narediti, kam iti na potovanje, nekaj, da imaš nekaj od tistega pogovora, kaj imaš pa, da jamraš čez politike, tudi nič ne spremeniš. Jamraš, pa ta je baraba, pa un je baraba, pa tretje je baraba. Vse res, da so. Samo s tem ti čist nič ne spremeniš. Če imaš toliko močno željo, da bi kaj ti v politiki spremenil, pol pet v politiko, pol pet za novinarja, pa raziskuj neke politike, pa razkrinkaj neke njihove umazane posle, piš o tem. Tako boš nekaj koristnega naredil. Če ta pa tam sem dva, s kolegom pa metvala, kukšo vsi lopovi, to ne otopanč od tega imel. Pa pol še jambrajo ljudje, nič se ne da, nič, vse je problem. Kako, če lahko drugi, lahko tudi ti. Jaz si zmeram pravim. Če lahko on, zakaj ne bi mogel tudi jaz? Ga bom vse delal, kot on, pa še nekaj izboljšal, pa enkrat bom boljši, kot on. Tak je moj mindset. Tac ga moraš imeti. In tu ga lahko imaš, če se s pozitivcem družil. Kaj ima je tu tak mindset? Če se da pa zunem, nič se ne da. O te boj pa oni prepričali, da se nič ne da. Naslednja zadeva, ki imam, tukaj tudi malo berem, sem si zapiske naredil, to, da kaj ne pozabim povedati. Bodite pošteni. Čeprav, danes je ta vrednota bolj malo vredna. Video moj si lahko pogledate na YouTube malo nazaj. Sem o egoizmu govoril. Koliko so ljudje egoistični? Pa se tega sploh ne zavedajo. Pa bote vi drugačni. Mene bi bilo sram, da ne bi bil pošten. Pa se nimam za nekega unga, ultra dobrotnika, ki bi vsem hotel pomagati, pa ne vem kaj. Ne, nimam se. Ampak bi me bilo pa sram, da bi bil nepošten. Prav sram bi me bilo. Tako da bote pošteni. Slej, ki prej se splača. Poznam ultra barabe, ki so ultra bogati. Tako da tudi z nepoštenjem se pride do bogatstva. Pa veste, te ljudje nimajo nobenih prijateljev, nobenih nemara. Imajo otroke, mogoče otroci, sošolci govorijo, ja, tvoj oče, pa baraba, pa un, pa tret. Mislim, dajte, jaz ni denarja, da ne bi bil pošten. Zato, ker bi me bil sram. No, pol še glede denarja, ne. Bodno pošten, denar je. Potrebno ga moraš imeti, če hočeš biti nekako približno srečen. Je zdaj običajno tako, da če imaš ful denarja, več, ko imaš denarja, manj si srečen. Zdaj, nekje je, on bi rekel, optimalno. Jaz mislim, da ta optimalno je to, da imaš ti to denarja, kakor ga rabiš, plus še malo za rezervo, za vsak slučaj, za dober občutek. Če imaš pa ti nekaj, ful nekaj milijonar, da si, to imaš pa pol tog dela, živcu, pa ko imaš denar, evo, lejte, zdaj je bila inflacija, uradno 4,9%, se pravi 5%. To je neuradno vsaj 10%. Bolj sigurno 15. To se verjetno strinjate z mano. In zdaj, če imaš ti 100 tisoč evrov na šparanih, si ti v letošnjem letu zgubil 15 tisoč evrov. Pač toliko se je denar razvrednotil.
In ti, če delaš neki posel, služiš denar, ti moš ta denar pol skus nekam naprej vlagati, če ti ga inflacija pobere. In s tem si nalagaš čim več dela in nobene sreče. Poznam takih ljudi velik. Res, tako da ni vse denarju, ne, zdaj je pa zdaj, da moraš pa v trgovin gruntati, a boš nekaj kupil, ne boš, ker ne veš, če boš imel. Lejte, to je pa pol, to je pa kar žalostno, ne. Tis pa ne more biti sreča, ne. Naslednja zadeva. Najte si pravega partnerja. Jaz si ga žal nisem. Pač pride tako, ker sem to premalo resno jemal. Ker sem bil mlad, sem ga hotel sam žurati, uživati življenje. Pol enkrat pokrcajt mine. Ni več take zbire, ki jo je bilo. Zanimivo še, da bolj, ko si star, bolj si zbirčen, pa bi mogel biti bistveno manj. Tu smo moški in ženski isti. Pos pa brez. Sicer mogoče vsem bolj brez, ki pa imeti napačenega, ne? Vsekakor je boljš imeti partnerje, ki ne ga imeti, tisti moški, ki pravijo, se so vse babe tečne, boljš, da nimam. Ta laže sam seb. Laže si zato, ker je nima. Pa se pol to laž. To je to lažba. Sej, ne laže zavedno. To si podzavestno laže. Lejte, vse raziskave so dokazale, poročeni ljudje, ali pa te, ki so v vezi, živijo dle. Oziroma, bral sem neko raziskavo. Ljudje, ki so cel življenje v vezi, živijo dle, kot tisti, ki niso v vezi. Ampak tisti, ki so pa poročeni, živijo pa še malo dle, kot tisti, čeprav so skup živeli, kot da bi bili poročeni, sem niso bili poročeni. Zato, ker pač poročena je še malo bolj sigurno vse skupaj. Čeprav te podatki veljajo, bom rekel, ne, to so najbolj dela raziskave na nekih ljudeh, ki so zdaj stari 60-70 let. Mogoče bo pa zdaj, bom rekel, ta generacija, ki je stara 20-30-40 let, bo pa te raziskave drugače pokazale. Ker to sem prej hotel reči, ne, da mogoče biti pa bolj samski, ki pa imeti nepravega partnerja. Lejte, poznam ljudi, imajo ženske, ki jih ženske varajo. In to človek skor živčen, da se mu bo ženska z enem drugmu. Skor, se veste, kaj mislim reči. Ali pa obratno, če je isto. Veste, kakšen pritisk je to? Da pol zmeraj mogu gruntati 5 minut ženske službe zamuja, pa da gruntam, da je kje še s Sašem sodelovcem malo skočila. Pa to se dogaja, da ne mislim, da se ne. Tudi kontra, ne sem ženske, moške. Tako da zberte si pravega partnerja. Ne samo gledati, kako je ženska lepa. Glej, če te ima rada, če ti bo zvesta, če je delovna, če je poštena. Moški smo budale. Se sam na to lepoto zaljubimo in smo čist nori. Ište preprosto kmečko punco, to je to. To je za fante. Puncam pa ne znam svetovati. To ne pa kdo drug. Potem je v življenju tudi zelo pomembno, da delaš tisto, kar te veseli. Lejte, zato, ko sem knjigo napisal, ne, to optimizacije spletnih strani, to je kako prideti, kako pripelati eno spletno stran, da bo visok na Google. Jaz se s tem ukvarjam že več kot 15 let. Ampak meni je to veselje bilo, od prvega dne mi je bilo to veselje. In še zdaj mi je veselje. Ne to, kakor mi je bilo na začetku, jaz sem se po noč zbudil, razmišljal o tem, neke strategije delal, ko me čakal, da grem drug dan zjutraj v službo, da bom to probal, da vidim, kaj bo. Ne predstavljam si pa sebe, da bi delal v nekem računovodstvu, ker me to čisto še zanima. Mi daš lahko plačo 10.000 evrov, ma ne bi delal v računovodstvu, ma ne bi, pa ne bi, pa ne bi.
Tako da, lejte, to je ful važno, da si najdete del, ki vas veseli, ker v tem boste tudi uspešni. Če dela človek tisto, kar ga veseli, ima vsaj petkrat večjo možnost, da bo uspešen. Tako da, jaz sem na tem področju res dober. To sem zato, ker me to veseli. Ne možeš biti dober na nekem področju, ki te ne veseli. Zdaj, tudi, če so te šli kašen svoj posel, pa tu ne. Lejte, berte knjige. Veste, koliko se z knjig naučiš? Prenor. Lejte, tale knjiga. Jaz sem prepričan, če to knjigo prebereš, si vreden 10.000 evrov več. Jaz sem prepričan. Naslov knjige je malo čuden. Če mene vprašate, bi mogel biti naslov te knjige Psihologija pisanja. Tisti, ki me spremljate malo dlje časa, veste, da meni šola ni šla. Ni mi šla zato, ker sem bil len, nezainteresiran in tako naprej. En najslabših predmetov, ki mi je najslabšo, je bila slovenščina. Veste, v srednji šoli se 4 spise piše. Jaz, če sem enega pisal, minus 2 sem bil ful zadovoljen. 3 sem pa čisti cvek. Jaz sem, ko sem srednje šole prišel, sem bil nepismen. Po sem pa, prej ne, 30. letu sem pa malo knjige začel brati. Pa pol tudi videl, koliko se z knjig naučiš. In lejte, zaradi te knjige, ki sem vam jo pokazal, jaz sem enkrat en članek pisal, eno prodajno pismo, me je eno podjetje najelo. Jaz sem jim računal 450 evrov, to sem pa napisal po 2 urah. Ampak sem res dobro napisal. Pa sem še zmeraj nepismen. Meni se na Facebooku ljudje norce delajo, da sem nepismen. Pa sej sem. Sem znam pa napisati, tako da je zanimivo. Imam sodelavko, ki lektorca, ona to lekturira in je stvar rešena. In tam mene oni razni lektori me hejtajo, da sem nepismen, da je sramota. Ampak jaz sem že napisal knjigo, vi jo pa še niste. In plačan sem bil za pisanje bolj, kakor ste vi bili. Pa tu sploh nima veze, jaz vam sam hočem povedati, koliko več si vreden, če prebereš eno knjigo. Ampak tudi tu moš imeti veselje, vejte. Če bi zdaj prišel en duh iz svetilke, da ste kaj si zaželil. Da ustal čas za en mesec, da sem čez en mesec jaz tvele spet pojavil, za ta mesec, da pa grem nekam na eno sansko plažo, pa da imam 50 knjig seboj, pa bi lepo zjutraj tečil, da dobim energijo, pa bi šel pa lepo na plažo brat. Pa malo jest vmes, pa brat, plavat. To. Lejte, jaz vam garantiram, če 50 knjig poslovnih preberete. Joj. Idej, kaj početi, jih bote imeli milijon in ful veliko možnost imate, da bote nekaj naredili v življenju in uspeli. Pol, ena zelo pomembna zadeva je, da se ukvarjate s športom. Lejte, jaz se kdaj, ampak res, to je ful malkat, pa ne vem, zakaj to tako malkat, grem zjutraj teč, prej grem v službo. Pridem celo v službo pol ure kasnej, ampak jaz tist dan naredim 50% več. In tudi koliko boljše volje sem. Tudi, jaz če imam neko težavo, ali na poslovnem, ali v zasebnem področju, si rečem, aha, tole je zdaj hudo, me žre,
Morem je teč, bo sigurno boljš. In si rečem, aha, če sem v službi, rečem, je ura 10, si rečem, aha, bom jaz do 3-4 na šihtu, pogrem pa domov pa teč. In je že tist trenutek, ko se odločim, da grem teč, se počutim boljš. Mnogo boljš. Tako da to fizična aktivnost, pa to je neverjetno. Ej, če ne morate teč, pojte saj hoditi. Ampak verjemite mi, da ta učinek je mnogo boljši, če se oreng prešvicate. Pa še ena ful pomembna stvar za uspeh, kjerkoli. Delajte stvari, ki vas je strah. Ste mlad fant, imate strah do punc, to strah morate premagati, če ne? Ne bote nikoli punce dobil. Pa tudi nasplošno, če ste bili prestrašeni, ne? To morate natrenirati, da ne bote več. Delajte, spoznavajte ljudi. Pejte nekam, ki vas ne poznajo, ne vem, v Ljubljano, pa 20 ljudi vprašajte, kje je Prešernov spomenik, čeprav veste, kje je. Vprašajte, to je trening. In vi se te potem na to navadili in boste videli, prvega vam bo težko vprašati, ta drugega že manj, ta desetega pa sploh bo pa tu že čist. Vesele. Če vas je strah kač, to je bilo mene, čim večkrat se skačo, srečej. Če bo tam nekdo upul, lej, tle, kača, pejte jo pogledat. Taj boš petkrat videl, pa te ne bo tudi 10% več tog strah. Moje izkušnje, garantiram. Na prvo mesto, da iz sebe zmrem, ampak ne na račun drugih. Če me zdaj razumete, kaj sem hotel povedati. Moraš, sebe moraš dati na prvo mesto. Če ne lahko zmrem, nekaj za druge, druge prej postavljaš. Ne? Ne vem, se odločiš, da greš teč, pojde pa en kolega pokliče, da te nekaj rab. Ne, ne morem. Lej, odločil sem se, teč grem, lej, bova drugič. To sem mislil postaviti na prvo mesto. Ne zdaj to, da ti enega za J, pa da za to sebe na prvo mesto. Ne. Bod pošten do drugih. Pol ena stvar, ki se je meni zelo obnesla v življenju. Zelo. Naredite kdaj kakšno stvar za ston. Lejte, jaz sem velik stvari za ston delal. In v 80% primeru so mi ljudje to vrnili. Nekateri mnogo več, kot sem je za njih naredil. 20% mi jih pa res ni. Ampak tudi to sem v korist, da vidim, kjer jih 20% ljudi je egoisto, tako da jih daš v njih svojega življenja. Na osnovi tega imam eno ful dobro zgodbo. Ker sem si ful koristi naredil, zato ker enmu nisem mojih uslug računal, mojih nisem hotel računati, ker sem rekel, lej si tudi ti meni uslugo narediš. In on se je pol čutil dolžan in mi je ful uslug naredil. Sicer ga niso nič koštale. In meni, še posebej, če jaz lahko naredim nekomu uslugo, ki me to nič nastane, jaz to tako z veseljem naredim. Vidim pa, da je veliko ljudi strah. Ja, komu bom zdaj jaz to naredil, bo na moj račun zaslužil. Hvala Bogu, če lahko kdo kaj na moj račun zasluž. Če bo nekdo 10 000 evrov ali pa 20 000 evrov na moj račun zaslužil, zato, ker sem mu jaz neko informacijo povedal, ker sem mu jaz nekaj pomagal, ta človek ne bo to nikoli pozabil. In slej, ker prej mi bo on to uslugo vrnil, če mi pa ne bo,
bom pa se vedel, da je gnojil človeka, ga bom pa skenslal. Tako da delati usluge, delati ki brezplačno, se to splača. Če bi bil jaz brezposelen, ne? Jaz, ki bi prošnje pisal, bi napisal, lejte, brez kakršne koli obveznosti do vas, sem prvest pripravljen en mesec delati za ston. In ne bom popolnoma nič jezen, ne bom popolnoma nič jezen, če bote pol rekli, da niste zadovoljni z mano. Se vam bom še zmeraj zahvalil za priložnost, ki ste mi jo dali. Čeprav sem en mesec za ston delal, nekaj sem se naučil, no, bi pa še človeka lepo prosil, rekel, a mi lahko iskreno poveste, kaj sem narobe naredil, da me navte zaposli. Pa mogoče bi res kaj narobe naredil, ker ne bi vedel, se ne bi zavedel, pa bi mi človek povedal, pa bi izkušnje dubil. Jaz sicer ne vem, a je to sploh zakonito, da ti dela za ston en mesec, ne? Lejte, pri nas smo že dobili take prošnje, ampak jaz nočem, da noben za ston zame dela, ker v primeru, da ne bi bil zadovoljen z njemu, bi mu ful slab občutek, da je on zame za ston delal, pa tudi, če mi ne bi nič naredil. Pa verjetem bi tudi v kul govoru sem za ston delal, pa tukaj dober in gre, pa on pa tret. Jaz raj človeka en mesec plačam, pa tudi, če nič ne naredi, ga najprej zaposliš za en mesec, vidiš, kako je. Če je, mu daš pogodbo za nedoločen čas, če pa ni, rečeš, lej, hvala, mi mečken drugačen ga iščemo, žal, plačaš pošteno in je stvar rešena. Moram pa reči, ne, da pa padem na to foro, ne, če mi kdo piše, pa nismo tega malo imeli, dam pa zaradi te njegove geste vsakmu možnost, ali pa skoraj vsakmu najvrš. Tako da sem tudi že kašen ga, ne vem, enega se spomnim, hvala Bogu, je bil prek študenta, ne, kako prej zaključiš, ful, da bi zaston delal, sem rekel, ne, lejte, zaston, ne bo te delal, vam bomo, ocenim pa to gesto, ampak gledajte, mi vam bomo plačali, tukaj plačujemo drugim študentom in to je to. Prineste napotenco, povejte, kdaj bote začeli in to je to. No in potem se je skazalo, da je človek ful naložil, kaj vse zna, znal ni pa nič in s tem konkretno ni bilo. In smo potem po 14 dneh rekli, lejte, žal, mi smo tole mislili, da malo več znate, ste tudi rekli, tole znate to. Zdaj človek bi bil drugačji jezen, če mu ne bi plačali, tako mu pa raj plačamo. Pa je, ampak je pa, me pa dobijo ljudje na to foro, če mi to rečejo. Ne? In tudi jaz mislim, da mrsker delodajalc, ne? Zdaj, če vi službo iščete, ne? Če bote ponudili, da zaston delate, na koncu vas bo vsev, pa bo rekel, ne, se ni treba zaston delati. Ne? Ampak ni lepo to foro uporabljati, če boš za to uporabil, že za to, da ti bo da boš človeka, da sploh nimaš namen za ston delati, ampak ker veš, da ti ne bo to rekel. Ne? Jaz tisto, kar sem drugim za ston delal, nisem za to delal, da bi pol neke ful koristi pričakval. Ali pa rečemo, jaz sem na enih seminarjih sem za ston predaval, pa mi je on, ki to organiziral, zmeraj rekel, stav račun. Sem rekel, ne bom, zato, ker jaz imam tudi korist, ker ful strank dobim na tvojih seminarjih. Mu zato nisem računal, ne zato, ker sem pol gruntal, da bom mu še kakšno dodatno korist. Pa če človek tak bil, da se zgleda čutil, da mi je dolžan in mi je to posla zrihtal, da vam ne morem povedati. Uno, manj stukat več, kakor bi jaz takrat iz seminar računal. Tako da v tem razmislite.
Pa ena ful pomembna stvar, če hočeš imeti življenje lepo, srečno in tako naprej. Ne smeš biti nevoščljiv drugem. Ejte, to, če si nevoščljiv drugem, to sam najbolj trpiš. Tako da, vse je težko do tega prideti. Jaz sem tudi včas bil nevoščljiv, priznam, zdaj pa nisem niti mal. Niti mal nobenemu. Tako da, to je sicer proces, to ne moreš reči, zdaj pa ne bom več navošljiv. Do tega moraš prideti, ne? Tudi do vsake stvari mora sam človek prideti. Tudi nekoga, ki ima problem z alkoholom, ti mu lahko skozi govoriš, ti lej pa ni to dobro zate. Pa on pa tret. Bel moš govoril, slabš bo. On more sam do tega pride, da mu alkohol škoduje, da mu je uničil življenje in tako naprej. Tle pa isto. Pol sprijazen se s tem, da vsega ne moreš imati. Lojte, jaz bi tudi rad mu družino, neko lušno, pridno, žensko, otroke. Nimam. Za jaz sem... Nisem tu ta prav cajt najdel, zdaj pa pri teh letih se mi pa tudi menda, za otroke sem že malo prestar, tako da navadil sem se sam živit, tako da pač nimam, ne vidim smisla, da bi si zdaj to nekaj nakopal. Tu, po mojem, moraš ti žensko ali pa ženska moškega dobiti, ko si mlad. In to je to. Jaz tega nimam, ampak vse ne moram imati. Imam pa to z drugih stvari, ki jih drugi nimajo. Tako da, pač vsega ne moraš imati. Pol pa, še to morate vedeti. Če hočete uspeti v življenju, morate trdo delati. Mal kdo je, ki mu nekako posreči rata, pride do nekega premoženja velikega, bom rekel, za malo dela. Ali pa za nič. Jaz poznam ogromno zelo bogatih ljudi, pa lahko povem, da so vsi mogli face-face dela, da so do tega denarja prišli. Noben ni na lahek način prišel. Za na konc pa še to, mej moto tako, kako ga imam jaz, vse se da, če se hoče. Ampak jaz to res verjamem. Aj, dober, lejte, zdaj, še ko če se vse da, pol pet pa na Mars. Dober, to je zdaj ekstrem. Ampak lejte, v končni fazi, ne, če bi si ful želel imeti ženo pa otroke, tudi to bi nikako najdel, pa dubu. Če bi se posvetil. Če bi rekel, zdaj pa tu meni prioriteta številka ena. Mislim, jaz bi si te prvi spisek naredil. Kaj vse lahko naredim, da bom žensko dobil? Spisek bi bil dolg, veste kuk. Si zapisal, aha, da je mečken več, da je na obleko, da še malo lepš oblečen. To je ena zadeva. Pejt malo večkrat k frizerju. Mal bolj redno se pobri. Avto malo bolj redno, avto pralnico voz. Mislim, milijone teh stvari, ki jih lahko izbog. V boljšo kondicijo pejt. Shujšej. Ne vem. Dobot nekoga, ki te bo oblekel, če se sam ne znaš. Enkrat, ena posebna priložnost je bila, sem se od brata sposodil za oblečit. Oziroma, mama mu je rekla, moj brat noče posojati za oblečit, se je prav mu, zakaj, če on zase kup, zakaj bi to meni posojil. Enkrat je bila pa ena posebna zadeva, je pa mama moja, se pravi, od njegova, rekla, dej,
posod mu nekaj za oblačiti, da ne bo tam sramoto delal. In moj brat mi da neki bosov plašč, hlače, srajca. Ker sem se jaz pogledal, sem bil sam se pošeč, pa ne samo to. Že tam na onem dogodku me par ljudi reklo, wow, kaj si pa ti dober zrihtan. Tako da pol nisem šel direkt domov, ampak sem šel še malo po kafanah in se spomnim, grem v Kulandijo, v Novo mesto. Sem s prehodom in eno prijateljico srečam, ker tako lepo stala. Pa gledala. O, sem neko živja. Ona, gledam vas ti. Madonna, si dober zrihtan. Se skoraj upal reči, da me je malo osvajala. Ne, lejte, tako da obleka tudi naredi človeka. Naredi, sigurno naredi. Tako da vse se da, če se če. Zdaj že malo filozofiram, ampak to je bilo čisto res, kar sem povedal. V glavnem, lejte, dejte v komentar napisati, če jim bil ta video všeč. Če vam je bil všeč, dajte se še naročiti na moj kanal, ukolikor niste naročeni. Kliknite un rdeč gumb, naroči se, pa potem še zvonček. To je popolnoma brezplačno. To je isto, kar bi me zasledili na Instagramu ali pa na Facebooku za prijatelja zaprosil. To sem pomen, da se vam bojo kdaj bolj pogosto moji video pojavili, kot se bi sicer. Pa če imate kakšno vprašanje na to temo, ga zastavite v komentarju. Na vse komentarje odgovorim in bom vesel vašega vprašanja, komentarja, karkoli. Če bo na ta video ful pozitivnih odzivov, bom še snemal take videe. V nasprotnem primeru pa, če pa ne bo to nobenemu zanimivo, pa mislim, da nima smisla. Neč, mejte se!